dragi bratje in sestre. Na današnjo zahvalno nedeljo smo v prvem berilu slišali pripoved o štirih bratih, ki niso želeli zatajiti svoje vere in kulture, svoje narodove pripadnosti in verske pripadnosti judovski veri in so zato umrli. Do zadnjega so se upirali raznim kraljevim ponudbam za kompromis, da bi odstopili od svojega prepričanja in vere. Kralj, ki ni bil judovske vere, jim je želel oduzeti tisto najdražje, kar so imeli, lastno identiteto. To, kar so bili, ker so se zavedali, kdo so, kakšno identiteto imajo in komu pripadajo, ki jih ni omajala nobena kraljeva ponudba, da naj od tega odstopijo. Bratje in sestre, ali nas to današnje berilo mogoče ne spominja na aktualnost dogodkov pri nas in v svetu, ko se posamezniki ali celo cel narod trudijo obdržati svojo lastno identiteto, se ne pustijo zavesti ponudbam mamljivih ponudb sveta in politike ter moči denarja in skušnjavi po oblasti ter pritiskom od zunaj in so namesto tega pripravljeni dati svojo ceno življenja. Izguba življenja, cena smrti. Vendar, ali je res herojstvo dati življenje za ideale, za katere živim, največ, kar lahko človek doseže? Ali je res višek človeškega življenja v slavljenju herojstva ali mučeništva nekaterih, ki so se žrtvovali in darovali svoje življenje za druge? Jezus nas v evangeliju danes vabi, da bi širše in globlje pogledali na svoje življenje. Ne samo, da bi občudovali življenja drugih, ki se darujejo in žrtvujejo, ampak da bi pogledali v smisel lastnega darovanja življenja. Kristjani naj bi verovali v vstajenje od mrtvih. Ne le duše, temveč tudi telesa, kakor nas uči praznovanje Velike noči vsako leto. Pa verujem to? Verujem, da me bo Bog zares obudil od mrtvih, da bom z brati in sestrami, z množico teh, v deželi živih, ki ne pozna smrti in trpljenja? Je moje upanje res vera v to, da bom nekoč tudi sam doživel lastno velikonočno jutro? V oznanjevanju tega, namreč Velike noči vstajenja, smo tudi duhovniki očitno šibki. Namreč veliko kristjanov danes ne veruje več v vstajenje od mrtvih. Zato je važno, da prosimo Jezusa, da nam utrdi vero v vstajenje, tudi zato, ker bomo v tem zaupanju lažje živeli pritiske, anksioznosti, nesvobode tega življenja in bi živeli manj obremenjeno in v večjem zaupanju in v večji svobodi dihali to življenje, ki ga živimo tu na zemlji. Vendar trdno upanje na vstajenje tudi že odtira tančico trpljenja, ki ga velikokrat zastira naš pogled obremenjen s trpljenjem in skrbmi, ter nam že odpira pogled v svetlobo vstajenja. Že sedaj namreč, kadar doživim trenutke milosti ali dobrote bližnjega, občutka ljubljenosti in zastonske ljubezni do Boga do mene, doživljam kakor vstajenje iz omrtvelosti. Mar ne doživljate tudi vi tako? To je moja identiteta, to je naša identiteta, brat in sestra, da sem sin, da sem hči živega Boga, ki je Bog življenja. Želim vam zakoreninjenosti v to identiteto pripadnosti živemu Bogu, Bogu življenja, kateremu živimo in umremo. Želim vam vedno več vere v živega Boga, da bi se tudi sami bolj čutili vedno bolj žive na tem svetu, če tudi vsak dan večkrat ne prizanaša s trenutki, ki nas kakor omrtvičijo. Zato
Bog življenja naj bo z vami vsemi.